vse skupaj je računalniško vodeno, matematični modeli zadelamo, tako da ta stroj ali pa ta linija dobi podatke iz merilskega stroja, kakšna je debelina, kakšna je kvaliteta, kakšna je temperatura. Na osnovi teh parametrov se zvede nastavitve na tem predalniku, lahko spustimo skozi ostatek stroj. Skonstruiran je pa tako nam spodaj 5 delovnih valjev, na vrh pa 4, to se reče 9 valjev. Prvi spodnji, pa zadnji spodnji sta pa še lahko nastavljiva gor dol. Se reče, če je plošča 10 mm debela, tako je tako tako isti pojem, da smo za občutek, če plošča 10 mm debela, bo matematičen model zračunal bačno vstopno režo, se reče režo na levi strani, kjer material vstopa ene, to na pol sreče, ene 8 mm na izstopni strani, 9,5, tudi zadnji val, za zadnji val se samo še izračuna pozicija, kot kam kot pored plošče, po zadnjem delu. Zdaj, zdaj, zdaj je plošča. Bistvena stvar po tem ustroju pa je, da plošče pravilno, ampak za nos plastično deformira. To je zato nekaj tada, da se predstavljate, če imate skrivljen drak. Če je kriv drat, bi ga poleg prokrora napil, pa ga malo žal, da vsem tako je, pa bi se to na en način poravnal. Se reče, material mora spet spraviti v plastično stanje, da se lahko ravno pripravljamo. Tam so pa škarje, škarje mreži po plošče, tako da bi bile 60 mm, kar je nad 60, se pa ne reže več. Samo, če grejo pa to je naprej, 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 naprej na ovni stroj, kjer se plošče zložijo v kukupno.